Vsi vemo, da so danes časi, kjer si vsi želimo biti seksi, izklesani, vitki, nastopati bolj samozavestno na televiziji, v službi in v ljubezni. Obstaja tisoč načinov za hujšanje, od tistih klasičnih pay to fitness ali pa manjej, do tistih bizarnih, ki ješ neke čudne tablete. No, zdaj sem pa slišal še eno tretjo teorijo, da lahko shujšaš tudi s hipnozo. In z mano je Sabina Repnik, ja. Hipnoterapevtka in shujševalna terapevtka, kako bi temu rekel. Lahko bi tudi tako rekli, ja. Živa. Pozdravljen. Daj mi prvo povej, kako sploh, od kje je ideja, da prideš s hipnozo do hujšanja? V bistvu, hipnoza kot taka je sredstvo za, bom rekla, odpravo negativnih vzrokov, ki jih nosimo v svoji podzavesti. Zdaj, ljudje imamo vedno občutek, da v bistvu so krivci za vse, kar se nam slabega dogaja, vključno z preveliko telesno težo, torej za vse negativno v našem življenju, zunanji, oziroma da so vzroki zunanji. Zdaj, pri preveliki telesni teži pač ponavadi krivimo hrano, pri slabih partnerskih odnosih krivimo ponavadi partnerja, pri premalo plače v določeni službi so krivi šefi, država, vedno iščemo zunanje vzroke. Nažalost, pa, oziroma, če bi se tega malo bolj zavedali pa poznali te stvari, je to nesreča, ker vzroki niso od zune, ker na zunanje vzroke nažalost nimamo vpliva. Vsi vzroki za vse negativno, kot seveda tudi pozitivno, se nahajajo v nas samih. Pri prekomerni telesni teži so glavni vzroki za prenajedanje. Obstajajo trije glavni vzroki, torej napačno in nezdravo prehranjevanje. Potem so tu negativna čustva. Ljudje veliko krat zapolnjujemo slabo voljo, žalost, praznino, osamljenost z količinami hrane, z prenajedanjem. Ampak nažalost gre samo za kratkotrajni občutek zadovoljstva, ko si mi nabašemo, prenajemo. Potem se pa seveda znova pojavi slaba vest, in slaba vest nas pripelje do še večje količine hrane in potem se v bistvu vrtimo v enem krogu. Eden od poglavitnih vzrokov za preveliko telesno težo je tudi sam stres. Stres kot tak, pa ne zdaj zaradi količine hrane, ker v bistvu stresni hormon kortizol, hrano, ki jo mi zaužijemo, namesto v energijo pretvarja v maščobo, ki se pač nalaga tukaj okrog našega trebuha. In če zdaj pogledamo skupek vsega skupaj, pa še to bi bilo mogoče fino izpostaviti, mi ponavadi ne jemo samo takrat, ko smo lačni. Jemo iz socialnih potreb, pa tudi ne pojemo samo toliko, koliko naše telo dejansko potrebuje. Mi smo se skozi življenje, skozi leta pač naučili na nek način prehranjevati in prehranjevanje je v bistvu tudi na nek način navada. In če imamo mi poln krožnik, ne glede na to, da smo mi že siti po polovici zaužite hrane, mi pojemo tisti poln krožnik, sploh če smo nekaj zunaj v restauraciji, ker pač hrano je pač škoda zavračati, se smo jo plačali in tako naprej. Babice so krive, ja. Ker ti štirkrat preveč dajo. In nas tudi navadijo že v otroštvu. No, od tukaj je potem ideja, ker niso zunanji vzroki, hipnoza je pa ravno sredstvo, s katerim mi lahko dostopamo do naše podzavesti. Naši podzavesti imava pa tako čustva, imava navade, imava v bistvu vse vzorce, vsa prepričanja, ki smo jih mi prevzeli tokom našega življenja in to oblikuje v bistvu našo osebnost. Naša osebnost je pa tisto, ali pa je to v bistvu naša odzivnost na nas same, na to, kar smo mi in pa seveda na zunanji svet, ki nas obdaja. In na ta način tudi mi odreagiramo na sebe in na seveda okoliščine in situacije. Ej, Sabina, a mi lahko prosim ne pripelješ to ključnih gostov, ki sploh ne vem, kva govorijo, jaz sem gledam. Ne, ful imaš močen pogled. Aha, hvala. Ker, a me hipnotiziraš zdaj vmes? Ne. Ne? Ne. Kako si sploh postala hipnotizerka? V bistvu, želja
pa ne zdaj ravno po hipnozi, ampak raziskovanje uma, ne? To, ja. Kar smo, raziskovanje življenja, zakaj smo to, kar smo, zakaj funkcioniramo na tak način, ne? Ta se je v bistvu pojavljala že zelo zgodaj, kot najstnica, ja. So bile knjige, parapsihologija, psihologija, to je bilo glavno čtivo, ki sem ga brala, ne? Ampak me je pot na žalost, ali pa tudi na srečo, ne, ker pravim, da ni na ključju življenju, vodila po čisto, čisto drugi poti ali pa po čisto drugi smeri. Tako da v bistvu sem kar dolgo časa v svojem življenju delala kot ekonomistka. Uh-huh. Ampak ravno to me je vzpodbujalo, ker me to delo ni zadovoljevalo, je bilo prazno, mene so se zanimale vse kaj druga kot pa številke, ne? Sem brskala, gledala, študirala, no, in naletela nekaj let nazaj, 6-7 let nazaj, na eno spletno stran, in sicer Omnihypnosis Center of Slovenia, uh-huh. Ki ga vodi Božidar Grilc. In tukaj je tudi možno se izšolati za hipnoterapeuta. Ja. No, in potem je trajalo spet kako leto, ne, zadeva me je sicer interesirala, ampak potem se še mičke naloviš, pripravljaš, no, ampak po enem letu je bila želja tako močna, da sem sedla v Mariboru v avto oziroma celo na vlak, se odpeljala ja. V Postojno na šolanje in potem naredila to šolanje do konca. Se še bolj, bom rekla, navdušila na celotno zadevo in mislim, da se z dneva v dan vse bolj navdušujem, ker za vsako novo stranko zveš kaj novega, ugotoviš kaj novega in v bistvu te res. A brskaš kaj po glavah? Iščeš? Ja, malo pa že. Vse to v bistvu stranke želijo, ne? Ja, v bistvu se iščejo vzroki, ne? Iščejo se vzroki za tisto, kar oni ne želijo v svojem življenju, ne? Ker tudi kot prej, kot sem omenila, ne, partnerska zveza, ne, večinoma pa pridejo deklice, ženske k meni pa pravijo, Sabina, da reči mi 10 sem jih že menjala. Koliko stare? Različno. Okay. Različno. 10 sem jih že menjala, pa vedno dobim istega idiota. Ne. Mislim ja. Pa, zakaj vraga? Ne? Dejstvo je v tem, da mi si vzorce vsega na kak način funkcioniramo, oblikujemo že v ranem otroštvu, ne? Ker ko se mi rodimo, smo v bistvu prazni list papirja. Ne? Se, ko se rodiš, ne poznaš sebe, ne poznaš ničesar. In dejansko začnemo sebe spoznavati skozi oči nam najbližjih. Ne? To so najprej starši, potem vzgojitelji in vsi ostali, ki so del našega življenja. Ne? In sedaj, če mi dva tako pogledava, ne? Če imava mi dva, tri letnika, ne? Pa mu rečemo v eni situaciji, naprimer, ko pade, ne? Jo, kako si pa ti naroden, ne? Uh-huh. Zdaj prvič v bistvu ne bova naredila nič, ne? Če bova pa to isto vrednotenje tega otroka, dvo-triletnika, izvedla večkrat, torej ja. 10-krat ponovila, bo njegova podzavest počasi sprejela prepričanje, jaz sem pa nerodna oseba. In ko mi enkrat sprejmemo, torej ko naša podzavest enkrat sprejme določeno prepričanje, ustvarja situacijo, tako, ustvarja situacije, ki ta prepričanja še potrjujejo. Ne? Aha. In enako je pri partnerski zvezi. Ne? Pač ne glede na vzroke, zaradi česa smo mi prejeli en vzorec, se je oblikoval en vzorec v naši podzavesti, mi ta vzorec imamo. Ne? Zdaj pri ženskah, naprimer, ne, ponavadi so jezne, ker moški ne delajo, ne pomagajo, ja. Večinoma je pilot v roki in tako naprej. Ne vem, kakšni moški so to, jaz takih ne poznam. Ali pa niso spoštljivi kakorkoli. Ne? Ja. Ampak to je vzorec, ki ga nosi določena oseba v svoji notranjosti. Ne? Ne glede na to, da je ona skozi leta življenja v svoji zavesti pa ustvarila svojo željo, svojo sliko, kaj bi ona dejansko želela od partnerske zveze, na žalost, kadarkoli sta v nasprotju zavest, torej naše želje, z podzavestnimi vzorci, vedno zmaga podzavest. Ona ima lahko okrog sebe 10 takih moških, ki se dejansko skladajo z njenimi zavestnimi željami, ampak čustveno se pa ona na njih ne bo mogla vezati, ker čustveno se pa lahko veže samo na vzorec, ki ga nosi v sebi, torej na tistega idiota, ki pač jih konstantno prinaša bolečino, predvsem zaradi tega, ker je njena zavestna želja v nasprotju s podzavestno in tukaj gre konstantno za kontriranje in potem to predstavlja stres oziroma slabo voljo in nezadovoljstvo. Ne? In potem tudi do... Tudi do tega, tako. Ne? Vse to je povezano, ne? Res smo tako kar kompleksni. Kar se tiče. Zelo zanimiva debata, moramo iti na glasbeni predah, pa se vrnemo nazaj. Živo, živo nazaj v ta veseli dan, šesta oddaja, zadnje gostja,
hipnotizerka in shujševalna, kako bi ti mu rekel? Terapevtka. Terapevtka, čisto v redu, ja. Mene, još, toliko stvari me zanima, kako človek postane hipnotizer? Ja, v bistvu, mene je pot, v bistvu, pa ne vem, ali sva že govorila o tem, da... Koliko let nazaj? Pa rečva 6 let nazaj nekje. Mislim, da sem omenjala, da me je psihologija, parapsihologija in te stvari, da so me zelo zanimale, ne? In da v bistvu sem se enega lepega dne potem sedla na vlak in se odpeljala v Postojno na šolanje. Zdaj, samo šolanje pri Božidarju Grilcu v Postojni traja nekje 6 mesecev maksimalno, po 6 mesecih teorije in seveda tudi praktičnega dela, kjer se tim v bistvu malo naučiš, na kak način v bistvu človeka sploh spraviti v hipnotično stanje, se šolanje z izpitom in pa diplomo tako slovensko kot tudi ameriško zaključi. Ampak tukaj gre samo za teoretičen zaključek šolanja. Pravo šolanje se je v bistvu začelo potem šele z prvimi strankami. Vsaka stranka te nauči nekaj novega, vsaka stranka ti da v bistvu nek nov pogled, spet željo po novem raziskovanju. Ja. Ne? Vsaka težava, s katero pride stranka in je mogoče v določenem trenutku ne moreš razrešiti, te ponovno spodbudi v dodatno raziskovanje in na ta način v bistvu se učiš, no vse, jaz sem na tak način delala, ne, in postajaš vse boljši in seveda lahko pomagaš za vse več težav. Si imela ti kakšno travmo? Ja, v bistvu moram reči, da čisto vsi ljudje ali pa sploh ljudje, ki se odločijo za tako vrsto pomoči ljudem od psihologov, izhajajo iz svojih težav. Ne. Tudi sama sem se našla na eni točki življenja. Mogoče bi lahko rekla že čist tik pred depresijo ali pa ena apatičnost, ko te nič več ne veseli, v bistvu nič te ne zadovoljuje, ostaneš na enem mestu, ne znaš narediti koraka naprej. Ne? In dejansko me je študij hipnoze potegnil kar zelo, zelo naprej in zelo, zelo pozitivo. Ja. In zelo se spomnim prvega stavka, prvega telefonskega pogovora z Božidarjem. Ne? Je rekel, ker potem je trajalo še eno leto, ne, po torej, moji prvi želji do odločitve, je rekel, ko se enkrat začneš ukvarjati s tem, ne, ko enkrat poskusiš hipnozo, se ti življenje maksimalno obrne na glavo v pozitivnem smislu. Ne. Ja. In dejansko ta stavek res maksimalno drži. Deluješ zelo dobre volje punca, a ne? Hvala. Punca, ne? Predvidevam, da če poslušaš travme cel dan od raznih ljudi, da se to breme tudi na tebe nanese, ampak ti pa deluješ zelo, zelo sproščena, v redu, vesela. Ja, zdaj, težko je poslušati, naprimer, težave drugih sploh, kadar gre za močne travme, ne. Ker dejansko, ko mi vstopamo z hipnozo v stik z našo podzavestjo, se lahko s postopkom regresije, regresija je po bistvu vračanje nazaj. Torej, mi se lahko vrnemo na katerikoli dogodek v tvojem življenju, ne? Od nekoga v življenja. Ne? Zdaj, zakaj se mi vračamo? Ponavadi se ne vračamo na že znane dogodke, ne? Ampak izhajamo iz posledice, izhajamo iz neke težave, za katero mi ne poznamo vzroka. Ne? In dejansko iščemo vzrok. To so lahko prepričanja, lahko so dogodki. V bistvu, sami dogodki po sebi ne delajo težav. Ne? Čustva, ki so vezana na te dogodke, so pa tista, ki povzročajo našo od depresij do kakršnekoli slabe volje ali pa negativne posledice. Ne? In seveda, takrat, ko se vračamo na te dogodke z regresijo, mi tega... Opa! Kdo naj umoti med najinim pogovorom? Halo? Halo, kdo je z nami? Halo? Dobar dan, kdo je z nami? Dobar dan, gošte. Ivan iz Luč, prga šupljem. Ivan, povejte. Pozdrav, vi gostja. Lep pozdrav. Lep pozdrav. Drugač pa pojem. Če 4000 kaset imam. A ja? Ja. A boste pustil vaše podatke, pa bomo mi to kaj preposlušali? Ja, bom. No, evo, pa bojo naša... Zavržen Ivan. Režija? Bo vzela podatke? Zavržen Ivan.
Luč je 42, 1290. Evo, super, hvala Ivan. No, pa je povedal, kje smo ostala? Regresija? Ja, pri regresiji, ne? Tako da, ko se vračamo, torej ja. Na katerikoli dogodek, so po večini seveda traumatični dogodki in takrat mi v bistvu ne samo, da vidimo dogodek, ampak ga dejansko tudi občutimo. Ne? In terapije znajo biti za ljudi kar precej utrujajoče, pa mogoče tudi malo naporne. Je pa res, ja, da tudi sam občutiš bolečino, ljudje jočejo, občutijo vse te strahove, ki so jih nekoč v preteklosti že občutili. Ne? Ampak ponavadi, ko te zadeve razrešimo, jih napolnimo s pozitivno energijo, ko v bistvu pride do pozitivnega rezultata in ko pride oseba pa reče, Sabina, meni se je tako odprlo življenje, ja. Pa ne moreš biti slabe volje. Ne? Dejansko te to napolni s pozitivno življenjsko energijo in s še večjim elanom in interesom za pomoč drugim. Si vsem lahko pomagala? A je imel kdo tako težko izkušnjo, da tudi ti nisi mogla zraven prijeti? Zdaj za enkrat bi rekla tako, da tisti, ki si želijo spremembe, ne glede na težavo, pa ne glede na travme, dejansko se zadeve razrešijo. Je pa res, da določene težave, določene travme potrebujejo za samo razrešitev dlje časa. Pri določenih ljudeh, ker mogoče bi bilo fino povedati, ne, da naša podzavest, osnovna funkcija naše podzavesti je zaščita. In če na primer naša podzavest zazna, da mi brskamo po stvareh, nekje v globino, tako močno travmatičnih, da mi na zavestni ravni ne bi mogli predelati, ona toliko časa ne bo dovolila dostopa do določenega dogodka, dokler ne bomo mi razčistili predhodno stvari, da pa smo pripravljeni se soočiti. Ne? In pri teh travmah in ljudih je treba iti postopno. Ne gre v eni terapiji, ne gre v dveh terapijah, ampak po določenem času, ko je oseba pripravljena. In to v bistvu ne traja zaporedoma, naprimer, en teden, ne? Ampak v bistvu je treba pustiti osebo, da se privadi na eno čiščenje, da zadiha in potem počasi na drugo, ampak nekje tam v šestih, sedmih srečanjih pa se zadeve ponavadi tudi pri tako zelo traumatičnih stvarih razrešijo. Ampak zanimivo pa je, ne, to pa je iz izkušenj povedano, da po večini za velikimi negativnimi posledicami, ki jih mi občutimo, ne, zelo redko kdaj so v ozadju res zelo travmatični dogodki. Lahko so zelo, zelo banalni dogodki. Aha. Ne vem, primer, oseba, ki ima fobijo pred temo, ne, in tako močno temo, da, mislim, tako močno fobijo, da ne upa sama stopiti zvečer skozi vrata svojega stanovanja. Glavni vzrok te fobije je, na primer, sega nazaj v njeno otroštvo do obdobja enega leta, ko se je po noči zbudila sama, brez staršev in jokala in imela občutek, da zelo, zelo dolgo časa ni bilo nikogar okrog nje. Ne, in takrat je v bistvu doživela tako močan strah, ki je lahko leta. Mi lahko, zasidran, ne? Tako zasidran, ampak ni nujno, da ga mi občutimo. Ne? Mi lahko imamo 20 let v sebi ta strah, ampak ga ne bomo občutili kot zunanjo posledico. Pa pa lahko pride en zunanji držlaj, nek dogodek, nek stresen dogodek, nekaj, kar bo pa ta vzrok potegnilo na površje in mi nad tem, nad posledico, ne, nad vzrokom, več nimamo kontrole zavestne. Ne. In v bistvu takrat je fino pojiti pogledati, ne, pa počistiti te stvari. In koliko časa traja tako eno čiščenje ali terapija? Ali ena terapija. Eno uro, pri meni, jaz imam eno terapijo v bistvu razdeljeno na dva srečanja, po uro pa pol, to je prva terapija. Ne. Predvsem zaradi tega, ker najprej se je fino spoznati z osebo, ki pride k tebi. Tako. Mislim, da jaz njo spoznam, da tudi ona mene spozna in potem nekje traje ne pol ure, tri četrt ure pogovor. Jaz malo razložim, kaj je hipnoza, na kak način funkcionira. Da tudi v bistvu malo, bom rekla, se dobil in sproščen občutek. Tako, ne, pa da malo odpravimo strahove, ne, ker ljudje imajo še kar eno distanco do hipnoze. Ne. Potem pa v bistvu še ne tri četrt ure na prvem srečanju
naredimo terapijo v hipnozi. S tem, da na prvem srečanju ponavadi se odločim za eno relaksacijsko terapijo, za eno čisto tako površinsko čiščenje negativnih čustev, tako da, ko oseba gre prvič od mene, da ne občuti neke travme pa strahu, ampak v bistvu, da gre relaksirana, da je fino in da že čuti spremembe. Ne? In ko pride drugič, pride veliko, veliko bolj sproščena, že ko me čaka, kaj bova delale, ne? In takrat tudi dosežemo veliko globlje stanje, kot sva ga prvič dosegle za tisto maksimalno ali pa optimalno na delo, ki ga pač potrebujemo. Mene zdaj že kar zelo urejno zanima, da bi tudi jaz šel pod tole terapijo. Režija mi že sporoča, da moramo iti naprej, a glasbeni predah prijemo nazaj. Dobrodošli nazaj v Ta veseli dan, šesta oddaja. Trenutno se pogovarjam z psihoterapevtko, lahko tako rečeva, ne? Ne. Hipnotizerko, prav. Hipnoterapevtko pa lahko. Evo, tako. Vsi novinari bi prvo vprašali, kaj je sploh hipnoza, ne? Jaz nisem take vrste novinar, ne? Jaz to delam malo po svoje in jo bom zdaj šele vprašal, kaj je hipnoza. In to je za nalašč, jo bom šele zdaj vprašal. Kaj je hipnoza sploh? Hipnoza. Hipnoza je v bistvu čisto naravno stanje našega uma, ne? Ljudje si po večini predstavljajo hipnozo kot nekaj mističnega, nadnaravnega, da je oseba v transu, da se ne zaveda ali pa v nezavesti. Ne? Ampak hipnoza, ko smo v hipnozi, mi na nek način se naši čuti še izostrijo, ne da bi jih dejansko potopili. Je pa res, da ko smo v hipnozi, pomeni, da smo maksimalno koncentrirani. Z maksimalno koncentracijo se nam vizualizacija zelo, zelo poveča, zunanji dražljaji se izklopijo in pa na nek način zgubimo občutek za linearni čas. V tem stanju pa smo v bistvu tudi zelo sugestibilni. Sugestibilnost pa pomeni, da smo dovzetni za voljo, ne? Za vsako zadevo. Tako, za sprejemanje informacij, ja, iz okolja. Ne? V bistvu mi hipnotično stanje, tukaj gre za hipnotično stanje, relaksacijsko stanje našega uma, ko se naše možgansko valovanje umiri. Ko smo mi dve sedaj v zavestnem stanju, ko se pogovarjamo, naši možgani valovijo nekaj na 24 MHz. Ko pa se umirjajo, pomeni, da mi zapadamo v alfa stanje in takrat temu rečemo hipnotično stanje. Imamo pa različne globine hipnoze. Imamo blago hipnozo, srednjo hipnozo, globoko hipnozo. Globoka hipnoza je najbolj primerna za samo delo, ker je samo v globoki hipnozi možno se vračati na pretekle dogodke, torej izvajati regresijo. Smo pa v tako blagi kot tudi srednji hipnozi zelo sugestibilni, kar pomeni, če prenesemo zdaj to sugestibilnost na oder, pa odrskemo hipnotizerju, ne? Imamo osebo na odru v hipnotičnem stanju, oseba, hipnotizer pa sugerira osebi, ne vem, da je kokoška. Ne? Ja, ja. In dejansko sprejme oseba, ki je v hipnozi, da je kokoška, ne? In se na ta način začne tudi obnašati. Stanja blage in srednje hipnoze pa mi doživljamo čisto vsak dan večkrat na dan. Ne? Zato tukaj ne gre za nobeno mistiko in tudi otroci nekje do 5. leta starosti se konstantno nahajajo v podzavesti. To pomeni, da zavesti še nimajo kreirane. Ja. A je to tist, ki ti punca se dere na te, pa ti narediš en obroč in nič tega ne slišiš in si v enem svojemu stanju? A je to ena izmed teh hipnoz? Tudi. Torej, točno si vedel, ne? Drugače je pa to vedno, kadar smo zamišljeni, ne? Kadar razmišljamo ali o preteklosti, ali o prihodnosti, ali ko beremo knjigo. Ne? Knjiga je super primer hipnotičnega stanja oziroma močne koncentracije. Ne? To res je, ker dobiš tudi vizualno sliko. Dobiš vizualno sliko, torej besede dobijo podobe, ne? Če bi mi brali samo za zavestjo, ne? Potem bi dejansko, pa se večkrat tudi to naredimo, ne? Desetkrat prebereš en stavek, ne? Pa nimaš pojma, če si bral. Poznam, ja. Ko pa se koncentriraš, ne, takrat pa v bistvu začne delati vizualizacija, v tvojem umu se odvija film, pa ne samo to, ker smo rekli, da so čustva torej tudi v podzavesti. Ne, ko mi damo ta vklop ali pa stik z našo podzavestjo, smo ob branju besed sposobni joka. Torej,
lahko čutimo vse to, kar je nekdo napisal na papir. Ne? Torej, doživimo vse, kar je zapisano. Ne? In kakšne stvari lahko odpravimo vse? S hipnozo se v bistvu da odpravljati kakršnokoli negativno posledico. Torej, karkoli oseba čuti kot negativo v svojem življenju. Ja? Jaz bom rekla, dan za dnem spoznavam še nove stvari, ki jih lahko razrešujem, ampak če pogledamo tako čisto na široko, odpravljajo se negativna čustva. S hipnozo lahko lajšamo stres, oziroma tukaj v bistvu ne lajšamo stresa, ampak samo spreminjamo našo odzivnost na stresne situacije v okolju. Ne? Potem dejansko lahko se odpravljajo slabi odnosi v partnerskih zvezah, torej se izboljšujejo partnerski odnosi. Lahko v bistvu potem se dotikamo tudi prenajedanja, pomoč pri motnjah hranjenja oziroma odprava motenj hranjenja, kot so anoreksija, bulimija, čustveno prenajedanje. Pa če tukaj čisto tako široko pogledava, tudi prevelika telesna teža, potem tudi odvisnosti od alkohola, odvisnosti od cigaret, odvisnosti od mamil in pa ne nazadnje, se lahko dotikamo tudi fobij. Ne? To pomeni, da se odpravlja tudi ta nerealen strah na neke zunanje situacije, ki dejansko sploh niso nevarne. Naša podzavest pa vklopi vse funkcije preživetja v nekem trenutku, ravno zaradi zaščite, ki jo ima do osebe. Pa vsem lahko pomagaš. Si prišla kdaj na nekoga, ki to pa ne zmorem? V bistvu pomaga se lahko čisto vsake osebi, ki se je odločila za spremembo, ki si želi spremembo. Ja? V primeru, da oseba ni pripravljena na spremembo ali pa da si ne želi, jaz lahko imam osebo v ne vem kako globoki hipnozi, se lahko ne vem kako zelo trudim, pa ne bo prišlo do niti male spremembe. Ne? Tako da torej, tudi mogoče je to najtežje, ali pa samo delo je mogoče najtežje z odvisniki. Ne? Ker odvisniki na nek način si ne želijo spremembe. Razen seveda, ko pridejo do odločitve, pa rečejo, jaz pa res želim nehati kaditi ali pa res želim nehati piti. Ne? To je moja lastna odločitev. Ampak to skozi pogovor potem tudi ugotovimo. Ne? V primeru, da ugotovim, da osebi ni mogoče pomagati zaradi kakršnega koli. Spet nova klic. Dobar dan, kdo je z nami? Jaz sem Branko tukaj. Živijo Branko, povejte. Veste kaj je, mene zanima tole, tale gospodična ali gospa, prav da hipnotizira, ne? Ja? In bi rad vedel, a je to, jaz sem to slišal že ogromno let nazaj, da tist, kjer alkohol uživa, ga ne more. Če je to res? Hvala lepa. Hvala. Zdaj, v bistvu, nisem razumela točno vprašanja. Tisti, da, alkoholik, ki uživa alkohol ali je v alkoholiziranem stanju. Zdaj, oseba, ki je v alkoholiziranem stanju, ja? Se ne hipnotizira, ne? Tudi ne sodeluje s tabo, zaradi tega, ker je itak odklopljena. Ne? Zdaj pa, če pa gre za osebe, ki so alkoholiki, pa pridejo na terapijo v treznem stanju, s temi se pa da delati. Če si želi nehati. Ne? Če si želi nehati, tako. Ampak tako, kot sva rekla, brez želje po spremembi ni uspeha. Ok, spet nas preganjajo. Oglasi, glasbeni predah, pa bova Mila malo sprobala, ker jaz imam ene par stvari, ki bi si jih rad losil. Okay. Pa če sva zva, če sva oba dovolj sproščena, bi lahko tukaj naredila eno kratko hipnozico. Z moje strani dogovorjeno. Ok. Ostanite z nami. Živjo, dobrodošli nazaj v ta veseli dan. Z mano je še zadnja gostja, nocoj, sej ni večer. Danes. Sabina, Mija sem zdaj rekla, da bi ti mene malo hipnotizirala, ne? Ja. Ampak kaj bova zdaj delala, ne? Brskala po glavi mi ne bova. Vitek sem dovolj, tako da hujšat ne rabva.
lahko bi rekla, da neham govoriti ja nič, ker to pa je zelo veliko ponavljam v oddaji. Ja nič, dobro. Lahko bi rekla, da si nehava grist nohte, to bi bila ena zadeva. Drugo sem pa top, no. No, potem te bova pa samo malo zrelaksirala, okay. Dotaknila se bova malo grizanja nohtov, okay. Pa besedica ja nič. Ja nič, ja. Ta mora iti ven z besednjaka. Bova. Moram se kaj, kaj se moram? Ne, zdaj ti lahko kar tako ostaneš. Okay. Jaz se bom samo malo prestavila k tebi. Aha, okay. Bodi, koliko se le da sproščen, skušaj slediti. Ne, bi bilo mogoče fino, veš, ker bom lažje, če boš kar tako ostajal. Okay. Sproščen, skušaj, koliko se le da slediti mojemu glasu. Okay. Pa dejansko, lahko kar začneva. Ne? Okay. Tok samo bi še povedala, ne, da bova delala z hitro indukcijo, ne bova se posluževala terapije oziroma daljše indukcije, ki jo jaz ponavadi uporabljam, kadar v bistvu dejansko delamo terapevtsko delo, da se oseba še tudi maksimalno telesno sprosti. In bova danes šla kar z eno hitro indukcijo. Okay. Redo. Pa greva. In spi, in dol, in globlje, in globlje, in globlje, še malo globlje, še malo globlje, še malo globlje, tako. Sedaj pa zadržuj to prijetno, sproščeno stanje, jaz bom štela od 10 do 1, za vsako slišano številko občutiš vse večjo relaksacijo, greš vse globlje in globlje. Pa greva 10, še malo globlje, tako, 9, še globlje, 8, še globlje, fino, 7, še malo globlje, tako, 6, še globlje, tako, 5, 4, še malo globlje, tako, super, 3, še malo, fino, in 2, in 1. In od tega trenutka naprej, želim, da slediš mojemu glasu. Dovoli, da te moj glas vodi od tega trenutka naprej in ti pomaga, da greš še globlje in globlje. Tako, super. Vsi glasovi okrog naju, ki so prisotni, ti samo še pomagajo, da se še lažje in globlje sproščaš iz trenutka v trenutek vse bolj in bolj. Od tega trenutka, Marcel, tvoje misli ostajajo umirjene, sproščene in zadovoljne, kot so ta trenutek. Sedaj bova pa samo pogledala, kako globoko si v hipnotičnem stanju. V tem trenutku, Marcel, je tvoje telo popolnoma, popolnoma sproščeno in negibno. Mišice, ki jih ti dnevno uporabljaš za razne gibe in druge dejavnosti, so popolnoma mlahave. V bistvu sva izklopila stikalo za delovanje v tvojih možganih in tvoji možgani v tem trenutku tvojemu telesu ne posredujejo nobene informacije za gibanje. Čez nekaj trenutkov bova pa naredila tako. Marcel, jaz bom štela od 1 do 3. Ko preštejem do 3, te prosim, da poskusi dvigniti svojo desno nogo. Vendar, Marcel, tvoje telo je v tem trenutku tako zelo sproščeno, tvoje mišice pa tako neverjetno ohlapne, prav občutiš to neverjetno ohlapnost svojih mišic, da noge ne boš mogel premakniti oziroma je dvigniti. Pa greva 1, 2, 3, kar poskusi dvigniti svojo desno nogo. Dovolj, pa greva še malo globlje. Tako, super. Sedaj si pripravljen za sprejemanje sugestij. Od tega trenutka naprej, Marcel, sprejemaš vse sugestije, ki so dane v korist prenehanja grizanja nohtov v tvojem življenju. Od tega trenutka naprej, Marcel, so tvoji nohti popolni in lepi. Kadarkoli tvoj noht oziroma prst primakneš k svojim ustom, da bi ga pogrizal, kakor hitro se tvoj prst dotakne tvojih ust, zaznaš v ustni votlini tako zelo, zelo neprijeten grenak okus, da prst v trenutku odmakneš. Torej, še enkrat ponavljam, od tega trenutka naprej, Marcel, kadarkoli se ti zahoče oziroma bi želel ponovno grist nohte in tvoj prst, katerikoli prst na roki, se dotakne tvojih ust, trenutku, ko se dotakne tvojih ust, začutiš
v svojih ustih in svoji ustni votlini zelo, zelo neprijeten grenak okus. V trenutku prst umakneš in ta okus z vsakim poskusom postaja vse večji in večji. Sedaj se bom dotaknila tvojega čela, Marcel, in te nekaj kratkih trenutkov pustila popolni tišini. Ti pa dovoli, da se tvoja podzavest osredotoči na moje besede in najmanj potroji moč in veljavo vsega povedanega. 1, 2, 3. Trenutek tišine se prične sedaj. Tako, prizor v tvoji glavi izginja in ti se osredotoči na svoje dihanje. Prizor izginja in ti se osredotoči na svoje dihanje. Vsi prijetni občutki, Marcel, ki jih pa ta trenutek občutiš, pa ostajajo in se nadaljujejo tudi v prihodnje. Rekla sva tudi, da se bova znebila besedice ja nič. Ta besedica je pogosto v tvojem besednjaku, veliko krat jo uporabljaš. Ampak od trenutka, ko se dotaknem tvojega kolena, bo ta besedica izginila iz tvojega besednjaka. Ko govoriš, ko se pogovarjaš, od tega trenutka naprej, Marcel, ta besedica, torej od trenutka, ko se dotaknem tvojega kolena, ta besedica izgine iz tvojega besednjaka. Pa greva. 1, 2, 3. Od tega trenutka naprej besedica ja, nič izgine iz tvojega besednjaka. Zamenjaš jo z drugimi primernimi besedami, ki pašajo v določen stavek, ki ga izgovoriš, kadarkoli si do sedaj izgovarjal besedico ja, nič. Sedaj se bom ponovno dotaknila tvojega čela in te nekaj kratkih trenutkov pustila v popolni tišini, da sprejmeš tudi to sugestijo in jo najmanj potrojiš. Trenutek tišine se prične sedaj. Tako. Ponavadi, ko delamo terapije, nismo v tako neudobnem položaju, kot je danes Marcel. Ponavadi se uležemo in smo tudi telesno sproščeni. Zato bom zdaj Marcela razrešila z tega neprijetnega položaja in bova počasi zaključila z najinim današnjim delom. Marcel, zdaj bom štela čez nekaj trenutkov od 1 do 5. Pri številki 5 odpreš oči popolnoma buden in prijetnih občutkov brez kakršnekoli neprijetnosti. Pogreva. Še preden pa čist zares zaključimo, Marcel, bi ti pa samo še želela povedati, da se boš danes počutil neverjetno sproščen, poln boš energije, poln boš elana. Tvoje misli so od tega trenutka naprej umirjene, sproščene in zadovoljne in vso to pozitivo občutiš dan za dnem in je iz dneva v dan vse bolj prisotna in bolj intenzivna v tvojem življenju. Sedaj pa čisto zares. 1. Počasi zapuščaš to prijetno, sproščeno stanje. 2. Dvigaš se vse više in više. 3. Kar pridi malo više, tako še malo više, Marcel. Prijetnih občutkov in poln novega elana in energije. 4. Kar tik pod površje, greva še više, tako kar občutiš, kako se dvigaš vse više in više, tako kar počasi. In 5, Marcel, ko si pripravljen, ni treba hiteti, odpreš oči in prekineš hipnotično stanje. Tako. Ker vzami si malo časa, telo zna biti kar malo zakrnelo. Evo, se bom pa samo presedla. Au. Kako so noge? A sem kje polulan? Ne. Nisi več kaj tazga izvaja. Ne, nisva delala nič takega. Mislim, vse sem slišal, ne? Vse sem... Ja? Ok, malo sem vuzi. Ampak sem s tabo, ne?
si z mano in dejansko slišiš, kar, deja, yeah, kar počnemo. Ne? Zdaj, določeni ljudje znajo reči to, da so tukaj, pa da niso tukaj, ne? Da, yeah, so še nekje zraven. Ne? Tako da v bistvu, ko delamo regresijo, mi dva zdaj nisva šla tako daleč, ne? Ko delamo regresijo, so ljudje maksimalno koncentrirani na dogodke, ampak še vedno lahko sodelujejo z mano. Ne? Mi lahko posredujejo informacije, ki jih vidijo. Ne? Se pogovarjajo, sicer težje, ne? Ker si relaksiran, to težje odpiraš usta, ampak prihajajo informacije za moje nadaljno delo. No, pa če bi jaz hotel, naprimer, ali pa kdorkoli izmed gledalcev pridati pa rešiti kakšne težje travme, kje te lahko najdemo? Ja, delam v Mariboru pod društvo Hipnosereja. Z letošnjim letom pa smo začeli sodelovanje z Hipnocentrom Grilc. Hipnocenter Grilc je tudi tukaj pri vas v Ljubljani. Od letos ima pa tudi sedež v Mariboru. Tako da lahko na Facebooku pod Sabina Repnik, pod Hipnosereja se lahko poišče tudi pod Hipnocenter Grilc. Nova spletna stran je v izdelavi in bo tudi pod Hipnocenter Grilc, telefonska številka in moj kontakt. Drugače pa tudi na mail. Ne? In kdorkoli lahko. Kdorkoli, tako. Kar nekaj sem. Enač, hvala, da ste bili z nami. Ne? A ja. Ste slišala? Hvala. Šesta oddaja, štirje zanimivi gosti so bili spet. Hvala, Sabina. Hvala tebi, Marcel. Upam, da sem še kdaj videl. Enako. Zdaj pa delati naprej, jutri se pa spet vidimo, jutri je dan žena, tako da imam tako presenečenje za vas, da si vi sploh ne morete predstavljati in morate nujno gledati. Nujno. Vidimo. Ajdi. Čau.